Sveži roglički, polne police mamljivo dišečega kruha. In na koncu police kruh za prijatelja. Jaz bi en kruh za prijatelja. Tale kmečki črni kruh, če lahko. Tako so se danes do prodelni akciji Kruh za prijatelja pridružili tudi znani slovenski obrazi. So časi taki, da moramo en drugemu pomagati, ker noben drug nam ne bo, ne država, nobeden. Super se mi zdijo take stvari, kjer lahko z neko malenkostjo se tudi pomaga. Kruha lačnih bo vse manj, saj v pekarnah lahko kupite kruh za nekoga, ki ga potrebuje. Enostavna in super akcija se mi zdi in hvala Bogu, opažam nekaj v zadnjem času v Sloveniji, če že drugega ne, da se mi zdi, da se nam odpira čut za solidarnost, za sočutje. Dobrodelni kruh na policah lahko za zdaj dobite le v 12 pekarnah po Sloveniji, a do konca tedna bo seznam že daljši. Računamo, da jih bo nekje že 30-40 do petka, tako da ampak odzivi so zelo veliki, vsi nas kličejo. Takšne dobrodelne akcije, kot je ta Kruh za prijatelja, so v Sloveniji več kot dobrodošle, a zagotovo bi prav prišla še kakšna. S čimer se strinja tudi znana slovenska pevka, ki pa je hkrati tudi kritična. Takšne akcije sigurno so na nek način gašenje požarov. Mislim, da bi država morala te akcije doživeti kot eno veliko, veliko kritiko. Tale zajeten kupček kruha pa danes, če ne bo našel lastnika, ne bo pristal v smeteh. Če ga v roku ene ure ne bo kdo vzel, ga bojo oni preprosto prodali in napisali, en kruh je v dobrem. A ne, tako da nikoli ne gre, ne vem, v smeti ali pa kakorkoli. Namen mora biti ohranjen. In tako bo nasmejanih obrazov, ki odhajajo s svežim kruhom iz pekarn po novem vse več.